Ne vem, če ste videli, verjetno niste, lahko si boste pa zdaj ogledali nadaljevanje te zgodbe, kako so Hojs, Janša, ljudje okoli njega in tajna policija spustili noter in zaigrali vdor in zlorabili ženske, ki delajo dobro tam v tisti skupini OPS, da so dali ven zrežiran zakon, torej vse, kaj se dogajalo na Kredarici, potem z protestom in potem z domnevnim vdorom, bolj pravilno je seveda, ne, organizirano politični tajni policijski akciji, ki sta organizirala Hojs in Janša. Ne? Na mojem Facebooku profilu si boste pa sliko zdaj še bolj jasno ogledali. Torej, kaj je prišlo zdaj ven, ker sem itak rekel, da bodo že itak prišle še nekatere podrobnosti ven. Sami Gidi Kozik, ki mi je rekel, Uroš, boš videl, kaj bo zdaj prišlo še ven. No, torej, in lahko si pogledamo. Torej, kaj je? Človek, ki je udaril Tejo Janš na Triglavu, ki je bil seveda posnet, ne, je bil zvečer, piše, ne, med napadalci, stoji pa zdraven, policije. Torej, evo, to je slika na mojem Facebook profilu in ostali si boste lahko še bolj jasno pogledali. Torej, vidite ste tistega slika, gore tista možakar z plavo neko, ne vem, se ni važno kaj je, no. V glavnem, to je ta isti možakar. Ta isti možakar, ki je bil s Hojsom in z Janšatom, očitno so se dogovarjali, kako bodo to speljali. To so te naši lažni katoliški fašisti, ki jih podpira ta tudi lažna, pa ne vsa, ne morem tukaj zdaj vse trditi, ne? Ampak sploh nekateri pa, ne? Sploh nekateri okoli nadškofa Zoreta. Ne? Zlagana katoliška duhovščina. Torej, kaj bodo ste naredili, gospodje, kriminalisti, ko so, ba je, da se je pisalo in se tudi je, ne, da bojo kar zdaj da poslali vsem tistim ženskam, ki se iz posnetka vidi, da so jo klicali noter. Ne. Tisto gospod, ki dela dobro, ki osvešča druge, so jo zlorabili, upam, da danes ve, pa še kjera druga gospoda so bile zlorabljene v Janševe namene politične zaradi svoje lahkovernosti in naivnosti. In zdaj bodo lahko videli, kako so se seveda to dogovarjali iza vseh tistih žensk, ne, kdaj jih bodo spustili noter in pod kakšnimi pogoji, da bojo zrežirali ta napad na RTV. In upam, da se bo delilo, spoznali, ne glede na to moje, koga druzga, vsem tem novinarjem iz RTV, da bojo dejansko videli ozadje. Torej, bolj jasno si bote seveda pogledali na Facebook profili, ne? Torej, jasno je videti, to je ista človek za Janšatom in s Hojsom. Kaj je naredil? Kaj je tam delal? Kaj je tam delal? Menda ni bil že 3-4 mesece pred RTV-em pa protestiral proti Janšatu in vse te njegovi satanistično iluminati New World Order vodeni nacistični akciji ubijanja ljudi in tudi otrok. O tem bom še marsikaj povedal, še marsikaj moram povedati. Ne? In tudi duhovnikom. Torej, kaj je ta človek tam delal? Po domače povedano je rekel, lejte mene pošiljajo Hojs pa Janša, unim varnostnikom, puste jih noter. In še na posnetku je lepo videl tam eden krči, verjetno je to ta isti, ali pa ne vem, mu si še enkrat pogledal posnetke, pet noter, oni ženski, na pet noter, ne? Gremo. Torej so bile zlorabljene. Kriminalisti morate in šefi policijski postaj morate iti proti tem zlorabljen in morate te ljudi kaznovati. Ne tiste ženske kaznovati, ki so bile zlorabljene. Ki so bile klicane noter. Ne? Kaj ima ta človek? Kaj je ta človek tam delal med unimi protestniki, ki je proti Janša to in to protestirajo? Kaj? Upam, da je vsakemu jasno kaj. In moramo to razkrivati. Moramo razkrivati, da ta zakon
Ojsev in Janša to, da se ga zruši na popolni celi črti. Popolni. Ne samo tako, kot je informacijska pooblaščenka dala, da ga spremenijo. Ma treba ga zrušiti totalno. To je kitajski nacistični, zdaj se več ne reč ne, ali je to nacistično-kitajski, bom rekel, sistem. Iluminati sistem krejanša voden od iluminatijo. In to so lažni katoliki. In proti tem lažnim katolikom se moramo mi boriti. Vse se mi ne borimo proti levičarom. Ali vsaj jaz se ne borim proti levičarom. Proti levičarom vse ostale kričem k spreobrnenju. Spreobrnite se, sprejmite Jezusa. Jezus se vrača. Ne? Te naše neverne sodržavljane in tako dalje. Ampak boriti se moramo pa proti tem iluminatom, Janšatu, Hojsu, Toninu, tem lažnim katolikom, tem lažnim škofom, ki to podpirajo, ki se še danes ne kasajo. Čeprav jih čaka zmasakriranje. Torej, kriminalisti, šefi policijski postaje, šef policijske postaje Ljubljana, kjerkoli. Kaj boste zdaj naredili? Kaj boste zdaj naredili, ko so prvi dokazi, da je ta isti človek bil z Hojsom in z Janšatom tam in da je udaril Tejo Jac? Kaj boste naredili? In da je čist popolnoma jasno, da so bile ženske zlorabljene. In da upam, da se več ne bojo pustile tako, da bodo prej razmislene, koga vse imajo okoli sebe in kaj se bodo naredile, preden bodo se tako spustile zmanipulirati, da lahko to celo vpliva, bom rekel, ne slabše kot cepiva, ampak bom rekel, vpliva na vse ostale. Enako kot cepiva, na primer. Torej, kaj boste naredili? Ali ne boste nič naredili, tako do zdaj? Mene boste nadzirali, ne? Kako sem že rekel, itak se zahvaljujem šefu policijski postaji v Črnomnu in v Novem mestu. Dober posel opravljajo, ja se počutim zelo varnega, sigurno bolj varnega, ko se je počutil Janša na Kredarici. So diskretni, ne? Samo tiste so pa zmagale kriminalistke v Kotpru, ne? Tiste pa zmagajo, ampak pustimo zdaj to. Torej, tu se jasno vidi ta povezava. Ta je te nagnusne politike. Kako zlorablja. In upam, da bodo to spoznali novinari iz RTV-ja, kako jih je Janša in Hojs zlorabil politično in zato, bom rekel, se več ni niti tajno, se je že itak vse razkrito. In da nemajo veze tam neke uni vani iz OPS-a, tiste ženske vani, ki osveščajo ljudi. Nobene veze s tem nimajo. Videli, kaj bo rekel Troha tudi na vse to, no? Gospod Troha na vse to. Upam, da bojo ženske spoznale malo, kaj se je, da se bojo zavedele, lete, če smo, mislim, dobro, zdaj se bojo očitno nekaj malo morale zavedati, ne? Po moje oceni se bojo zdaj očitno nekaj morale zavedati. Pa koga vse bojo spuščale zdraven sebe in vse s kakimi nameni. Verjetno se bodo. Torej, poglejte si še enkrat, ne? Torej, čisti dokaz, kako je Janša in Hojs, kako sta vse to vodila. Da ste potegla ven in da je Janša napisal, ja kaj še čakamo, vse imamo Kredarco, vse imamo tam proteste in zdaj imamo še RTV. Ja, kaj še čakamo, Janša, pa razkriti Janša iz Hojs. To, bo še bolj poskrbo, da bote razkriti in je itak že in da se bo še marsikaj razkrilo. Ne samo duhovniki lažni, ampak tudi lažni katoliki. Tudi lažni katoliki, kot so Janša, pa Hojs, pa Tonin, proti katere se moramo mi katoliki dvigniti in boriti. Proti njim se mi borimo, mi se ne proti levičarem. Proti levičarem mi lahko kličemo, samo da se spreobrnejo, kesajo. Ne? Ampak borba je pa proti tem nacistom. Ne? Veste, zakaj so fašisti in nacisti? Upam, da se ve, no?
Dobro, da ne bom bil paradoks, sem itak že vse povedal, pa bom še kaj v drugem videu povedal.